V sredo 19. aprila je na prvi osnovni šoli Žalec potekala podelitev priznanj ob zaključku letošnje bralne značke. V tem šolskem letu je priznanje osvojilo kar 496 učenk in učencev od 1. do 9. razreda. Vseh 9 let pa je bralno značko vestno upravljalo 48 učencev, ki so prejeli spominsko priznanje. Učenci so brali pod vodstvom in spodbudo mentorjev vseh razrednih učiteljic in učiteljev slovenščine. Bralci so lahko izbirali različne knjige po priporočilnem seznamu ali po nasvetu prijateljev in staršev. Bralno značko sta osnovala pisatelj Leopold Suhodolčan in profesor Stanko Kotnik. Prve takrat imenovane Prežihove značke so bile podeljene maja leta 1961 na Koroškem. Od začetka 90. let pa so gibanje posodobili z motivacijskim programom S knjigo v svet. V letu 2002 se je bralna značka organizirala kot samostojno društvo v okviru Zveze prijateljev mladine Slovenije. V to vrstno branje je po osnovnih šolah v Sloveniji vključenih okoli 70% osnovnošolcev. Ob zaključku bralne značke na prvi osnovni šoli pa so v goste povabili dramskega igralca in TV voditelja Nika Škrleca, ki je učencem predstavil mnogotere spretnosti in jih opomnil, da sta učenje in branje vrednoti, ki jo je potrebno negovati.